Fuzbol se pa ni obreslal. Mami mi je dala enkrat, pač mi je dala za članarino, pa sem rekel, da sem se včlanil v klub, NK Bled, ne, nogometni klub Bled, ker sem z Bleda. Ampak sem šel rajši v trgovino in kupil, ne vem, kilo sladkarisa. Danes je z mano David Amaro, pevec, za katerega se zdi, da je preprosto rojen za svoj poklic. No, David, živjo. Lepa, lepa najava, hvala. Prvič slišiš to, ne? Snemava namreč to že drugič, tale, da, samo tale obod, da ne boste mislili. To sem odglumit, ampak lepo, da si mi rešila. Se ti šlo, dobro. Ker je lepo navad začutil glumo, ne? Tako da lepo, da sem rešila, hvala. Ej, lepo, drugače si tukaj, ker zadnje čase si v bistvu več pri naših južnih sosedih, ne, kakor tukaj. Sem videla pred kratkim, si bil tudi na temle hrvaškem šovu Superstar. Da mi malo povej, kako je to sploh izgledalo, kako se prijavil, tako? Ja, mar si kdo ne ve, da se, v bistvu mogoče to zdaj prvič govorim, da se jaz v bistvu nisem sploh prijavil na ta šov, ampak sem bil povabljen takrat strani, pravzaprav strani Tončija Huljiča osebno, ker me je našel na Instagramu preko fulenih imen, bom zdaj že na začetku, preko Nine Badrič, ker sem pel eno njeno pesem. Okay. In je bilo to njima zelo všeč in sta me one dva, Nina Badrič in Tonči, kontaktirala za to oddajo. Pa sem rekel, nimam zdaj veliko za zgubiti, pa sem šel, ne, na to novo potovanje glasbeno. Ja, ko bil si tudi v dost teh, kako se reče, napol reality šovih pri nas, ne, kakšna pa je razlika med našimi, pa recimo hrvaškimi? Predstavljam si, da je tist ful nek večji scale, ali kako? Mogoče je razlika v neki teli mali opuštenosti, ki jo Balkan ima v sebi, kar je meni drugač zelo všeč. Recimo, jaz sem zvedel, da si žirantje, preden so, da se preden se je vdaja začela, preden njihova prva audicija, ne, ko so bili na audiciji, da se oni prej spoh niso pač imeli nobene vaje, oni so prišli na snemanje žirirati, prvič so se videli v tej postavi skupaj, takrat, ne. Pri nas, pri naših šovih je pa to ful, sej, hvala Bogu, ne, ne prepuščajmo stvari na ključu, ampak je to ful enih priprav. 6-mesečnih imajo ti žirantje v Sloveniji, vaje in tako naprej, se mi zdi, in tako, da se spoznavajo. Tam pa je opušteno sve. In to ima tudi ten poseben čar. Nič ni pripravljeno, ampak je, ne, in je lepo tudi, kaj daj kaj narobe, ker čutiš to mal to energijo opuštenosti, ne, kot sem že prej rekel. Meni je to všeč. A je to večji pritisk ali manjši? Ker načeloma, če se prej pripravljaš, veš, kako bi mogel biti, ne? Ja, to so bolj za žirante, ne, mislim, meni je vse en. Ja, ampak tudi ti verjeten, kot del ekipe čutiš nekako to energijo. Meni je bolj, meni ni pritisk, meni je večji pritisk. Meni je bolj všeč, da jaz točno vem, da kar bo se v tistem trenutku zgodil, je 100% pristno in iskreno in avtentično za tisto osebo. Več se ti pripravljaš za neke take stvari, kot so komentarji in tako naprej. Vse manj avtentičnosti je v tem podajanju svojega mnenja glede tega kandidata. Tako da jaz v bistvu v tistem trenutku, karkoli je meni Severina rekla, ne, in Tonči Huljič, je bilo to zelo iskreno in iz srca v tistem trenutku, kaj so oni res mislijo, ne. Pokaže pa tudi ogromno mero profesionalizma z njihove strani, ker konec koncev so oni le tako dobro to odvodili, da bi človek mislil, da so se ful dolgo pripravljali, ne. Ti komentarji so bili res na mestu, ne samo pri meni, ampak pri ostalih in zelo artikulirani, ne. Jaz imam pa to rad. Ja, tudi, kaj si omenil Severino, jaz sem pogledala te posnetke in so to vsi čist prehvalili, mislim, valjda, sej upravičeno. Pa, a si kakšen odnos tudi z njimi, recimo konkretno, ne vem, Severino zgradil, kako je to zgledal backstage, a veš, ali ste bili čist ločeni? Ne, mi se zdaj čez teden nismo nič videli, ni bilo tako mentorstvo pa take zadeve. Smo seveda na ti, ko se vidimo, jaz se pozdravimo in objamemo, Severina je super in me tudi v enem intervjuju zadnjič omenila. S Tončijem sem recimo še vedno na vezi, Huljičem, pa Nika Turković je tudi ena izmed žirant, s katero sem glih ene 4 dni nazaj bil v Ljubljani na kavi, 3-urni, tako da, ja, je ta odnos, mislim, zelo mi je bila všeč ta žirija, to je bil tudi razlog, zakaj sem sprejel povabilo, no, meni je pomembno, kdo stoji na nasprotni strani mene in komentira mene, moram tej osebi res zaupati, da ima
najboljše namene za meno. Tako da je bilo zelo lepa, zelo, zelo lepa izkušnja, katero naredi žirija. No. Tudi. Ja, a si kaj že razmišljal? Mislim, sigurno si. Tako, kakšne so tvoje ambicije v tem poslu? Ja, valjda, da sem. ja, te ambicije se znajo spreminjati. Ne? Problem je, ko ima človek mogoče te ambicije toliko velike v svoji neki glavi, da se jih ustraši, jih vidi kot neizvedljive. Zato se teh ambicij, imam že nekaj v svoji glavi, ampak se jih kar malo, ono, pustim jih, naj bodo tam in se bolj fokusiram na tisto nek naslednji korak. Ne? Ker ambicije znajo biti kar scary. Ne? Zdaj, če si nek človek, ki rad dela to, kar dela in sanja v nečem večjem, pol ne govorimo o malih stvareh. Ne? Ampak... Se pravi, verjetno imaš cilje tudi nekak izven bivše juge ali kako? Ja. Definitivno moje potovanje gre proti temu. To se je pokazalo tudi v Superstarju, da je to meni tako kot, ne vem, ata na mamo, kako bi rekel človek. Je mi zelo pisano in je ta trg zaenkrat se kaže tako. Tudi glede pesmi, tudi jaz sem tam pel namreč. Pač bolj sem šel proti hrvaški Bosni, ne. Hari Matahari je le bil predstavnik Bosne, Lejla, ki sem jo pel, Matija Cvek, Marija Šerifovič, ko sem pel Pola sunca in tako naprej. Tako da te pesmi, če gledamo, kar se trga tiče v Sloveniji, te pesmi za slovenski trg, ne, ne bi glih šle skos. Ne. Tako da potem jaz pa moram razmišljati zdaj, kaj sem 100% jaz in kje se jaz lahko, kje jaz res pašem, ne. Pašem marsi kje, sam treba videti, kje najbolj pašem. Yeah. Tako da, v Sloveniji pa trenutno ustvarjam tako, da grem na podcaste in se pogovarjam o svoji karieri izven meja, je v tem trenutku tako. Ja, yeah. Ker so prednosti in slabosti, ne, te naše majhne Slovenije, ker po svoje lahko hiter uspeš, kot si ti, ne, znotraj Slovenije, po drugi strani te pa potem vsak pozna, ne? Tako da v smislu, kaj te pomeni, a veš, da greš lahko, ne vem, v neko trgovino, pa da te nobene ne prepozna, si daš kdaj kapco gor, kapuco, pa se skriješ ali nimaš teh problemov? Ne, mislim, glikšla se prele izven kamer pogovarjala, da jaz sicer na splošno s tem res nimam problemov in mi je ful všeč. Nekak, meni to da ogromno, no? Ko jaz človeka spoznam, ko pride nekdo in me prepozna, to se ful zgodi, ko grem ven. Jaz se rad žuram, jaz grem ful rad ven se zabavati in žurati. In ogromno teh, ogromno, ne vem, nekih srednješolcev pride do mene in me prepozna. Jaz se v tistem trenutku zelo dam človeku, ker me ful zanima, kaj, kdo je ta oseba, ki me rad posluša ali pozna in tako naprej. Ker tudi oni meni nekaj dajo. Me pa mogoče to zna kdaj v kakšnem trenutku malo izčrpati in se rajš sam malo maknem zato, ker se pa rad dam v eni interakciji s človekom in je to mogoče res edina stvar. Če pa sem kak dan res malo tako na slabem, ne, slabe, ne zdaj slabe volje, ampak je, tako ja, čuti slabe volje, pa ja, dam pač kapucko in grem na Petrol malo bolj inkognito, no. Ja. Čist tako. Sej to je ful smešno, ko včasih misliš, da te kdo pozna, pa te sploh ne, pa je on tako, kaj s tem narobe, sploh ne. We don't care who you are. Ampak, ja, imaš ta nek, hočeš tudi biti spoštljiv do svoje publike, ne? Zdaj, če te kdo pozna, vse nočeš biti, nočeš se pokazati v neki svoji slabi verziji, ne? Mamo jo pa. Ja, itak, kaj vsako imajo. Kaj nadim? Sem človek, ne? Sam, od kdaj si ti vedel, da je to nekaj, kaj je zate? A je bilo to nekaj čisto od mejhanga, ali se je kasneje razvil? A veš, da si vedel, ok, jaz ne samo, da si to želim, ampak jaz to bom počel, bom šel to. Od mejhanga. To sam, koliko mejhan ga? Tako, 6, 8, 10, ali še vrtec scena? Kaj pa vem, tam 5, 6. 5, 6 sem jaz že delal doma šove in rekel mami, rekel sem mi, veš, mami, šolo bom naredil, ampak jaz ne bom, jaz bom pel, veš, tole mene ostalo, nič ne zanima. In mi je bilo zaradi tega tudi kar težko narediti šolo, tisto srednjo pa to. Me je to bila muka, zato ker sem jaz vedel, da to, jaz to, me je to bilo brez zveze, ne rabim. In
In sem sam čakal, da se to konča, da grem lahko v odrasli svet in se začnem ukvarjati s tem, kar si res želim. Ne. Kaj je bila pa reakcija mami, ko si to povedal? A si mislila, da je zmešan? Ne, ne. Ona je bila, v bistvu moja mami je bila vedno zelo na moji strani. Vaj je to pomembno, da ti starš tudi zaupa. Ne. Ma veš, da sem glih včer rekel, glih sem nekomu rekel, kaj pa moja goca, recimo. Ne. Ona, jaz sem mi rekel, da bom pel. In ona je mene pelala na neke nastope in tako, kar so se zgodili, ne vem. Aha. In sem jaz bil tako, kaj pa če jaz ne bi zdaj opet? Ona bi pa mene pač pelala, podpiram te, ja veš, ono, ker je starš, ki podpira, bi ona vedela, da jaz ne znam pet, ali je pač, ali je malo slepa moja mami, jaz ne vem. Pač na njeno srečo sem znal pet, ne, ampak kaj če bi jaz šel okoli, po mojem bi mi znala vsem po ene drugem, tretjem nastopu, ko bi videla, da reakcija publike le ni taka. Ker bi si mislila in je, mogoče rekla. Tudi ti ne bi pol toliko se hranil s tem, nekaj bi videl, aha, okej, okay, to pa ni tako, kar sem si zamislil, verjetno, ne? Ko pa vem, imaš pa ljudi, ki pa grejo vsem z glavo skozi zid in potem na koncu jim celo uspe, ne? Ja. In vidiš, da se, če si pevec, v bistvu ni to najbolj pomembna stvar, ne? Mi govorimo klej o show biznisu, ne? Ja. Če ti hočeš biti pevec, kar se tiče show biznisa, med svoje koncerte na tak način, tu ne govorimo, da ti moraš biti, vsak mora biti Whitney Houston, pa Hari Matahari, pa Marija Šerifovič. Če pa ti hočeš biti pevec, pa pojdi v opero in tam pokaži, tam pa je le pomembno, da si na vrhuncu svoje naloge. Ne? Yeah. V glavnem, da se vrne, moja mami, mislim, ja, strah me je bilo zdaj, le nazadnje sem jih razmišljal, a bi ona vedela, ker sem videl, en nastop neke punčke, ki je pela pred kratkim, ne vem, če si zasledila, ameriško himno, himno Amerike na eni tekmi. Minuta pa pol je trajala in je ta punčka, ne vem, mislim, da 10 let stara. Res, zdaj bom to rekel, zato ker vem, da ne bo gledala in vem, da ni Slovenka, ker res je bilo slabo. Res je bilo tako, ona res ne more pet, ne, mislim. Pa verjetno še živci pa to, ne si mogoče drgač zna, ampak ne, res je, vice, da ni bilo to, vice, da niro in mislim, da res ni pevka, no, da se mora z nečim drugim ukvarjati. In sem bil tako, bi moja goca to vedela, da pač to ni v redu, ne, ampak, ja, možno pa tudi, da so živci, ampak dvomim, tist moram ti pokazati posnetek. Ja. Moram ti pokazati posnetek, da boš razumela, ne. Ampak, ja. Ampak, a si ti pol hodil na kakšne, ne vem, pevske vaje, ali kako se reče, za treniranje glasu, ali si pač pel doma in pol, ne vem, si kar šel na nek šov? Ne, nisem, jaz sem si vedno želel zelo iti na ure petja, pa to. Mm-hmm. Ni bila to, veš, vse v naši družini, mi smo vse futbalerska družina in je bil futbal veliko bolj pomemben. Tako da meni je mami bila recimo pripravljena plačati pač za treninge futbala. Ne. To je v kulturi naši, cele družine. Ne, ne pa zdaj za ure petja. Ne. Yeah. Je bil pa futbal tudi 10 evrov, oziroma ne vem, koliko je bilo to tolarjev takrat, ampak je recimo 10 evrov takrat. Ure petja so pa bile 40 evrov, ne? Tako da je bilo lažje idi brce žogo sine, futbal in tako da ne, nisem se v tem smislu takrat, sem se pa potem, zato sem jaz čakal, da odrastem, da vzamem stvari v svoje roke, pol pa sem kar nekaj let se že vokalno izobražujem. Govorim o tem 2000, pa mene 8 let vsaj. Futbol se pa ni obrestal. Mami mi je dala enkrat, pač mi je dala za članarino, pa sem rekel, da sem se včlanil v klub, NK Bled, ne, nogometni klub Bled, ker sem z Bleda. Ampak sem šel rajši v trgovino in kupil, ne vem, kilo sladkari, se spomnim, s tem denarjem jih pojedil in rekel, da je bilo super na treningu. Yeah. Tako da, ja, žal se futbol ni obrestil. Yeah. Noben mu v naši družini. Ja, to si prav predstavljam, recimo, jaz sem pač mamica 2 otrok in tako sem prav pozorna, probam biti pozorna na to, da nekako poslušam njune želje. A veš, tudi če so čist drugačne od mojih, a ne, kar se tiče športa ali pa karkoli, se mi vsem zdi, itak je to njuna želja. Ne? In tako, kot si rekel, prej ali slej, ne glede na to, koliko jo jaz probavam usmerjati, pa niti nočem, ampak tudi, če bi hotla, itak bosta odrasla, pa bosta na koncu tako naredila, kot si želita. Tako da zdaj, ali jo jaz pri tem podpiram, ne? Ali pa probam nekako divertati, ali kako se reče, stran usmerjati,
Je bolj, da nekoga podpiraš, ne, pri tem, kaj je. Jaz se pa mojem kot starš, v bistvu človek, tudi je težko poslušati, ne, se ti ne veš, a ta otrok res ve, kaj želi, ja. Ne, on je le otrok, ne, na koncu dneva. In včasih zna, mislim, to zgradi karakter, konc koncu. To, da meni mami hotela, da grem na fuzbal, ne, je mene le naredilo osebo, ki je še bolj ustrajena v tem, da ve, kaj želi in si še bolj zaupa. Kljub temu, da je ona meni rekla takrat za fuzbal, sem jaz že takrat vedel, da ne bom. Ne? In je meni to ustvarilo neko samo zaupanje v samega sebe, da jaz le vem, že od malih nog, kaj želim delati. Ne? Tako da nikle, jaz nisem starš, ampak če se učim glede na moja mami, ne, v bistvu tle ni ne, ja. Pravne narobe. Ne? Maš prav, ja, v bistvu iz tega vidika, ja. Kaj si rekel. Ja. Ja, evo, lahko imam delavnice za starše. Brez otrok. Tako so prvati najboljše. Kako vzgajati svojega otroka? A res, koliko jih pa imaš? Ne, no, pač nobenega. Taki smo najbolj glasni. Ne, ja, ja. Ampak to sem jaz, sem si pa želel no, naučiti nekaj od svojih staršev, ker ko ti začneš razumeti šele svoje starše, začneš tudi razumeti samega sebe, ker njihova vzgoja je le personalizirana le zate. In vse te knjige, se mi zdi, se ne govorimo samo o starševstvu, ampak vse knjige na splošno, ki govorijo o neki temi, direktno o tej temi, je zelo težko vzemati kot dobesedno, ker je res vsaka zgodba na splošno življenjska od sočloveka, od tebe, mene, res zelo unikatna. Ne? Kolikorkoli jaz le drugače reagiram na določene stvari, kot pa bi tvoj otrok ne, za neke druge. Ne? Tako da se tudi te, najboljše, da se človek res ukvarja s svojim pragom in svojo hišo in svojimi ljudmi doma in se iz njih nekaj nauči. Yeah. Ne? Je to si dal ful dobro istočico, kaj smo velikrat, a veš, ti Američani se tako pumpajo, ja, če hočeš biti, ne vem, uspešen, karkoli, ostaji ob 3 zjutraj, najprej 2 uri fitnessa, potem to in pol folk bere in se reče, ok, jaz hočem biti uspešen, se pravi, ok, budilka ob 3 zjutraj, 2 uri fitnessa, ja, ne, ni vse, za vse to, ne. Ja. In se mi zdi, da te knjige pač vse prodajajo, tako kot si rekel, ka vsak išče neko pot, kako jaz pridem do tja in velikrat preveč tako pravilom sledimo, aha, pa to in potem prebereš 5 različnih knjig in si čist blojen, ka pa, ne vem, tam nek CEO pa reče, da, mislim, da je lih Jeff Bezos rekel, da spi pa po 9 ur na dan, ker se pač ne sklada s tem in pol ne veš več, kaj nares, ne. Tako da velikrat mislim, največkrat boljš sebe poslušati. Ne? Pa se to je največji čar, veš, mislim, da bi moral biti od vsakogar cilj pravzaprav, kako poslušati sebe. Ja. Ne? Kaj je tisto? A spet, ne, to je tako zelo avtentično in unikatno. Jaz vem, kako nekak do neke mere sebe poslušati. Ampak ti sigurno tvoje telo ne deluje tako, da ne vem, pri meni se nekaj tukaj zgodi, kar samo jaz vem, kaj se zgodi, ob določeni situaciji in jaz to vzamem kot poslušanje sebe. Ne. In nobena knjiga mi ravno ne more tega občutka opisati. Ne. Ja. In tja sem, te knjige se spomnim, ko so bile, zbuja se ob 3 zjutraj, ob 5 zjutraj, uspešni ljudje se zbuja takrat. Pol sem pa dojel, da je lej, jaz pa res rabim 10 ur spanca. Ja. Tle ni, jaz res to rabim, jaz ful bolj funkcioniram, ful več dam, bolj sem produktiven. Jaz ne glede na vse, vedno prioritiziram spanec. In to je moja disciplina. To je moja disciplina, ne? Tako da bral sem, oziroma nekaj sem prebral, to so v bistvu te knjige na tak način znajo, to ti kot toksičnost dela na sebi. Ja. So prikazne in je kar nevarno, tako da je pomembno se tako že prej rečeno, ne? Poslušati sebe, ne? Je pa zanimivo, koliko se poglabljaš v to temo, zato ka moja generacija, jaz sem le malo starejša od tebe. Koliko si starejša? Koliko si? Ja, 35. Ja, koliko si pa starejša od mene? Joj, 5 let razlike sva. Ja, no se, ampak se mi zdi to pač že malo druga generacija, no, ne vem, tako. Jaz se pri 30-ih recimo nisem zavedala teh stvari, pa si želim, da bi se, a veš? Veš kaj, mene je to vedno ful zanimal, ampak v smislu, da sem, ful sem si vedno želel, samo da sem zaveden sebe. Samo da jaz vem, da tudi ko sem v nečem res, tudi če mi nekaj ne gre, tudi če sem v tistem trenutku čuden, bla, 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 da se le, da le vem,
da jaz vem, kje sem. In to je najbolj pomembno. Je pa to tako, to se spreminja, ne? Mislim, dan se počutim tako in ti znam tebe to vse zelo lepo artikulirati in povedati, kaj in kako, ampak kaj veš, jutri sem pa že spet 15-letni izgubljeni David, ne. Konc koncev, mi smo svoje leta, mi nismo sam, jaz nisem zdaj sam 30, ampak včasih znam biti tudi 15 let star in malo izgubljen, ne, v določenih situacijah. Tako da mi je pa bilo vedno zanimiv, ne vem, ta psihologija, ker tako spoznaš sebe, ne. No, kaj pa, če bi bil zdaj spet še enkrat 15 let star, bi vedel vse, kar veš, tako kaj bi drugače naredil? Noč, ne bi nič drugače naredil. Mislim, da je bilo zelo pomembno, da je točno tako bilo in da človek ne ima neko svojo pot, ki mu je začrtena. Itak verjamem v to, da je to nek film, ki je že začrten že kar dolgo časa. Jaz ga pa samo igram kot glavno vlogo. Ful bolj zabavno je iti skozi življenje, tudi tako, če tako gledaš nanj. Ja, ker če kaj preveč obžaluješ, ne, pa kaj so pa to naredil, pa tist ali pa ne, kaj se je zgodil, se mi zdi, da preveč v preteklosti pa živiš, ne, tudi. Mislim, obžalujem jaz tudi kako stvar, seveda. Ja. Valjda obžalujem. Bi jo mogoče tudi kako drugače naredil. Ne zdaj pri 15-ih, mogoče malo kasneje, ne, ko sem bil starejši. Kaj pa je slaha, veš, mislim, vsi smo samo ljudje, ne. Jaz sem naredil 1001 napako in jo še bom in koliko si je ne želim. In tudi meni gre to na živce, ko jo naredim. Štaču. To je život. Jaz se resla. Ne vem. A imaš ti boljši recept? Ne, nimam. Pomagaj mi. Tako, a veš, ker recimo, jaz se spomnim, jaz sem šla čez izgorelost in sem potem začela na psihoterapijo hoditi. No, super. Ja, ampak to je bilo, vse pravim, pri meni se je to zgodilo, ne vem, koliko je zdaj to, dobro, 2 leti nazaj. Jaz sem šele takrat dojela, da bi bilo mogoče malo fajn predelati kakšne stvari pa to, a ne. No, in mi je potem terapevtka, potem, ki sem že k sebi prišla, tako rekla, no, ajda, a bi zdaj kaj drugače naredila, kakor, a ne. Ja. Pa tako, ne, v bistvu ne, v bistvu bi še enkrat vse zaprkala, mislim, vse bi šla še enkrat, pa to, pa gnala bi se do konca, tako, ker sem se, ker to pač jaz sem. Ja. Zdaj sem v obdobju, ker ni šans, da bi tako živela ali pa kaj tazga spet naredila, ampak ja, jaz sem mogla, da ti izčez, da sem zdaj tukaj, ne, tako da teči štekam. Ja, se je zelo zanimivo, me je pa zelo zanimivo tudi, koliko se v bistvu hiter spremeni človek, ne. Me je to včasih kar malo scary. A veš, da jaz res v 6 mesecih, so obdobja, kar res se kako leto mogoče ne, ne. Po se pa enkrat tako v 6 mesecih in si tako, glih sem včer rekel, nekaj sem 6 mesecev nazaj imel oblečen, ne. In jaz rečem včer tako, eni frendici jaz tako, a veš, da se ne bi v življenju več tako oblekel. Tako prav ne bi se, pa je to bilo tako 6 mesecev nazaj. To ni dolg nazaj, ne. Kdaj je bilo to? Kaj zdaj, februar? Tematika, snemalec. Enkrat jesen, ja. Enkrat jesen. To ni dolgo nazaj, ne? Ja. Tako da zelo, zelo, zelo zanimivo, da se tako hiter človek spreminja in scary, hkrati pa tudi exciting, ne? Če si tako vzameš, je lepo, ne? Kaj pa, če ne bi bil pevc? Imaš kakšen plan B oziroma si predstavljaš, kaj bi delal? Po mojem bi bil sigurno v medijih, ne? Ne bil kakšen matematik ali pa kaj? Ne, ko mi sem oddelal matematiko, to mi je šlo tok na živce. Cela ta šola mi je šla tok na živce, mi je šlo tok. Ta sistem, moreš nekaj, ker moreš. Ja. Sej razumem, zakaj. Vsem ti naredi neko disciplino in te nauči socializacije, ne. Na pravi način, ampak mi je šlo res tako, da ne bi nič takega. Bil bi voditelj po mojem. Voditelj pa igralec, sigurno nekaj takega. Plesalec bi si ful želel biti. To sem si tudi zelo želel. Pa si plesalec v bistvu si, ne, kot del šov biznisa? Ja, jaz si tako naredim, ne, v določenih situacijah, da izživim te svoje neizpolnjene sanje. Plesalca nisem pa profesionalni plesalec, ampak bi po mojem bi bil sigurno v tej neki smeri. Sem pa večkrat razmišljal, kaj bi bil, če ne bi bilo del ali šov biznisa, ali del nečesa nastopanja, to pa res ne vem. Ne vem. Tako bi bilo nekaj z ljudmi, ne. Ne gre da. A imaš kaj še na svet, mogoče za koga, ki recimo je zdaj še v najstniških letih, pa to gleda, veš, pa bi šel nekak
po teh stopinjah. Tako, kaj, mislim, vse je zdaj verjetno malo drugače, kot je bilo tvojih 15 let nazaj. Ja, ja, ja. Je tudi več možnosti, ne, če ne druzga, ne, pa socialna omrežja, pa tako, ampak aj, kakšna taka stvar, ki bi pa rekel, lej, to se ti pa ne splača. Samaj pa oni, imaš pa zdaj več pritiska, ne, zaradi teh socialnih omrežij. Ne. Zdaj ti se, kao, ja, imaš več možnosti, ampak je tudi ful več pritiska. Ker tudi imaš več za narediti, ne. Jaz sem takrat šel pri 12 letih na eno TV oddajo, TV Paprika je bila takrat. Uh-huh. In je bilo pevsko tekmovanje in otroško pevsko tekmovanje. Jaz sem zrabil samo prijeti in zapet, ne. Zdaj pa ti moraš doma sebi sam narediti sceno, naštimati kamero, da bo zvok. Ti nisi samo pred kamero, ne. V bistvu ful enih stvari, ki jih mora nekdo, ki se s tem šele začenja ukvarjati, razmišljati in kar biti ne samo pevec, ampak tehnik in social media manager sam sebe in tako naprej. Tako da je to ogromen pritisk za nekoga mladega. Je pa prednost, ker pa res zajameš maso zelo hitro. Mm. Ne vem, tudi veš, koliko je tako mlad, jaz gledam zred sebe, tako mlad zajet ogromno maso v obdobju, ko se ti še zelo razvijaš kot oseba. Je to tako, ne? To te zna potem kar loviti celo življenje, ker ti ja, dejansko še nisi zgrajena oseba, ne? Mm. In potem boš kar naenkrat, tako kot jaz recimo 30 in gledaš za nazaj, pa si tako, tole pa res ne opisuje mene, ne? Ampak tak si bil v tistem trenutku, tako da odvisno od teh socialnih omrežij, ta socialna omrežja znajo biti dvorezen meč. Na svet, lej, jaz se spomnim, jaz sem Tonči Huliču, spogovarjala sva se in je prišel nek drug kandidat iz Superstarja in ga je prašal, kakav vi imate savjet za mene? Prašal on Tončija. In Tonči njemu, šta da ti kažem? Šta ja da ti kažem? Probavaš. Samo idiš, mislim, dejansko, kaj jaz lahko rečem nekomu, kada jaz nisem naredil tisoč eno napako na svoji poti. Mm. Mogoče delam tudi zdaj v tem trenutku nekaj, pa sploh ne vem, da jo delam. Ne? Pomembno je sam pač iti in delati. Ne? No. Tako da, pa pismo naučiti se mogoče, kako res ostati vedno motiviran. Ne? Ta motivacija je zelo pomembna. Nekak te višje sile le začutijo, ko nisi toliko motiviran in ti potem zaprejo vse poti. Mm. To. Pa si lahko še v biznisu vzameš pauzo, da rečeš, zdaj pa jaz en let na off, ali te folk pozabi in vse en moraš biti aktiven? Jaz v to ne verjamem iz tega razloga, ker jaz nisem bil aktiven. Jaz sem kot mali pel pri 12 letih in sem imel pesem Ta ljubezen, ko sem bil 12 let star, sem izdal. In skozi leta, to je otroška pesem, skozi leta postajala vse bolj uspešna, jaz pa vse manj aktiven. Mene ni bilo v Sloveniji, jaz sem tudi živel, ne, konc koncev 6 let pa pol v Angliji, v Manchesteru. In ko sem prišel nazaj, so ljudje vedeli, kdo sem, ne zdaj vsi, ampak so se spomnili. Mm. In mislim, da je vsak človek sam vladar tega. A te bojo pozabili, ali ne. Neka del se vedno lahko vrne, ne? Mm. Ja, tole Anglijo si tudi omenil. Kaj, 6 let si bil v Angliji, to je kar dolgo obdobje. Kako, mislim, zakaj si pa šel tja, kaj si pa počel? Ja, 6 let pa pol sem živel v Manchesteru. Tako kot sem ti rekel, jaz sem ful hrepenel za samostojnostjo. Mm-hmm. Mi je bilo to pomembno, tudi doma, veš, ful sem rad svoboden in mi je to šlo zelo, zelo vse. Malo me je nerviralo, da moram biti pod taktirko nekoga drugega, sem vedno tako vzel. Zdaj ne gledam tako, ampak takrat se spomnim. In sem šel kar z glavo skozi zid v Anglijo in s trebuhom za kruhom. Se marsikaj naučil o sebi in spoznal in tam v bistvu odrasel. No. Kako si pa Manchester zbral? Kar tako? Sem grem ali tako? Realno sem jaz v bistvu 3 leta živel, jaz sečem Manchester zato, ker ne da se mi razlaga celo zgodbe, yeah. Ampak sem 3 leta živel blizu Škotske, Cumbria je eno območje. Ker sem tam spoznal neke prijatelje, sem spoznal na Bledu, ker jaz sem z Bleda in je bilo to najlažja pot. Mi je bilo všeč, ker je bilo zelo ruralno območje in sem lahko spoznal bolj ta res angleški svet in se tam res ni bilo ničesar in nikogar. Tudi ni bilo veliko tujcev, oziroma ni jih bilo.
Tako da sem, je bilo tudi težje te mogoče sprejeti v neko tako okolje in si bil velikrat res sam. Človek pa, ko je sam, pa zna veliko, kar se vsem nauči res. Yeah. Potem sem bil pa pripravljen po 3 letih hit v Manchester in 2 letih pa pol in potem tam zgraditi, iti proti glasbeni karieri, ker tam pa nisem pel prej. Ne. Pa ti je Anglija sedla? Kaj, meni se zdi, da je, ker sem tudi tam živela, je tako čist drug stil. Pa ti je sedel to ali? Ja, zelo mi je sedel takrat v tistem trenutku, v tistih 6 letih pa pol. Jaz res nisem imel namena prijeti nazaj. Prišel sem nazaj samo zato, ker so me poklicali na Znan obraz, ima svoj glas. A ja, prav tako? Samo zato in jaz sem še živel v Angliji, ko sem prišel. Meni je bilo vse ful čudno. Niti sem, zgubil sem jezik, jaz nisem niti znal govoriti več tako dobro slovensko. Pozabiš, sanjal sem v angleščini, vse je bilo to, to je bilo moje življenje. In je bilo zelo čuden prijeti nazaj, ampak, ko sem prišel nazaj, sem bil tako pismo, ok, nisem sploh vedel, da toliko pogrešam, ne. Oh. Ja, tako da mi je sedlo, mi je pa s časoma mogoče malo postajal vse manj in manj zanimivo. Vse mi je všeč, tukaj pridem kdaj v kako trgovino, pa je kaka trgovka malo slabe volje. Ne? Yeah. Tam je pa malo robotsko. Hello. Yeah. Tudi takrat, ko se oni ne počutijo v redu, oni se morajo tako biti srečni. In, no, tako, v redu mi je, se si človek lahko si tudi daj slabe volje, razumem. Tako da jaz ne vzamem za slabo klekaj, kako trgovka, ki je ali pa natakar malo slabe volje, razumem, da je imel težek dan. Ne? Yeah. Tam je pa vse zelo robotsko, tam so pa ogromno nekih knjig prepravili, da bo, so prej rekli, kako se morajo obnašati. Yeah. In tudi sam sem delal v customer service v Subwayu. Sandviče, 2 leti pa pol, pa 4 leta na banki. In točno tako te trenirajo tam, ne. A ja, imaš prav tako trening, da moraš biti skozi poker face, oziroma ne poker, ampak un happy face. Ja, vedno. Aha. Vse je vedno v redu, customer is always right. V Sloveniji stranka nima vedno prav. Ja, v Sloveniji pač tak dan, ko imaš, ta zga bo stranka imela. Tako, tako je, lej, se včasih je tečno, le, ampak realno mi pa pokaže realno sliko, ne. Tisti je malo narejeno, ne. Kaj pa vem, super je bilo, ogromno sem se naučil, ne vem, če bi šel nazaj živeti. Mm. Ne bi, tukaj mi je super. No, tudi mi smo veseli, da te imamo tukaj, David. Hvala za tvoj čas in veliko uspeha še naprej. Hvala, da pa to skozi naredim, tako da deva še mi dva končati takole.